Živijo, mi smo se pravi zdaj izmenili, da bomo tekli. Sem, a ti to resno misliš, ka je mečken mrzlo? Ja, resno mislim. Ja, kaj pačmo? A veste vidva, da takrat, ko tečemo, nam je topleje? In v bistvu po zimi, ko nas zebe, pa nas zbundi zebe, ko hodimo. Če začnemo teč, nam je bunda kmalo pretopla, se moramo sleči. In če nadaljujemo, v bistvu naše mišice res delujejo kot radiatorji. A zdaj, ko je mrzlo, je treba teči na kak poseben način? Sploh, ko je mrzlo, je pomembno, da ne pritiravamo z globokim dihanjem. Kdaj pa to delamo? Takrat, ko tečemo na vso moč. Zato je pri zelo mrzlem zraku smiselno, da tečemo malo počasneje. Gremo? In kar gremo, kar malo prav. Na stran se nagnemo, pa na drugo stran. Odlično. Lepo. Ampak, a tep ni tek malo tako prenaporen pa dolgočasen? Res mi je fajn, priznam. In zakaj mi je fajn? Zato, ker ko tečem, ne tekmujem. Tek je tudi letenje. Če bi rada letela, v bistvu človek lahko leti. Kdaj? Ja, s pomočjo letal in tako, ampak s lastnim telesom. Pa samo takrat, ko smo v zraku in to smo, ko tečemo, veliko polovico časa v zraku. A vidite, ko so stopnice, so kratki korakci, tečemo elastično. Pa kar naredite cel krog. Super. Dobro, globoko izdihujemo. Uživamo. Kratki korakci, tak, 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 pohodi stopničko. Tako, super. Visoki smo. Gremo, Ava. Super. Gašper. Teci, super. No, zdaj sem vaju jaz posnel, kako tečeta in tečeš tako, kot večina ljudi teče. Ampak tvoj korak je preveč dolg, preveč raztegnen naprej in zaradi tega udariš na peto. In ker udariš na peto, je tvoje koleno, pa potem gor naprej, pod večjo obremenitvijo. A pa to je ful razlika, če tečeš po prstih ali pa po petah? Velika razlika je, ampak to ne smemo spremeniti samo to, aha, zdaj pa jaz kar po prstih tekel, ampak bolj to, kot sem rekel, da moraš delati kratke korake. Če tečemo na mestu, nihče od nas ne udarja na peto. Je to in tečemo, čutimo mehkobo dotika, ne da? Ni trdo. Aj trdo? Ne. No, ti pa nisi tok raztegval koraka, ti si pa bolj stopil pod seboj. Sicer je malo še na peti, ampak tak, da če bi poskusil, verjetno, če bi poskusil malo hitrej teč, bi ti ušla noga še bolj naprej in bi prišlo do podobnega, kot kar pri Avi. A ti tečeš vsak dan? Jaz se nekako tako čutim, da mi ustreza, da trikrat do štirikrat na teden tečem. Kako je pa največ, kar si pretekel? To je pa 100 kilometrov. Wow. Ja. Kateri pa je najbolj znan maraton, na katerem ste tekali? Ha, bil sem že v Berlino na maratonu, potem v Atenah. Jaz največ 5 kilometrov pretečem. To je super. In 5 kilometrov za tvojo starost odlično, ampak ko si 5 kilometrov pretekla, bi v bistvu lahko, če bi vmes še mal hodila, pa to, da se ti ne bi nikamor umudilo, bi lahko še 6, pa mogoče 7. In potem pridemo skupaj, lepo štrikamo skupaj kilometre, korake in razdalja se kar sešteva. Zdaj pa zavimo na travnik. Super. Bravo. Fino, zdaj pa malo hodimo. Minutka hoje je čudovit počitek. Na ta način potem lažje tečeš naprej. No in kako se vama je zdela teč? Super. Ni bilo tako zelo naporno, kot kar? Ne. Pa niti dolgočasno, ne? Ne, ne? Ne. Zdaj sem izvedel, da je tek ne zna biti tak. Da je fajn. Ja. Da je lahko fajn tudi uživati. Pa meni se zdi, ko jaz tečem, vedno tako nek na nov način vidim stvari.